Naš gost. Naš gost. Lepo pozdravljeni v oddaji Naš gost. Danes pozdravljam enega najvidnejših sodobnih cerkvenih slikarjev na Slovenskem, katerega slog je zaznamoval številne cerkve, znamenja, tudi druge stvari, ki so povezane s sakralnimi prostori. Akademski slikar Lojze Čemažar je z nami. Najprej lep pozdrav. Lep pozdrav. V začetku meseca februarja so slovenski škofje podelili odličje svetih Cirila in Metoda. Prav vam, akademski slikar Lojze Čemažar, in tudi zato smo se odločili, da vas povabimo k sodelovanju v naši oddaji. Pa me seveda na začetku zanima, ste bili veseli tega priznanja? Priznanje me je, lepo rečeno, lepo presenetilo. Presenetilo, nisem se tega nadejal. Ampak sem sprejel, ne. Sem nekako sprejel tudi v duhu ene povezanosti z življenjem. Tako v župniji, v skupnostih, v narodu. Se pravi, sprejel sem ga tudi z eno hvaležnostjo. Tako. Kot sem prebral, pravite, da prejem omenjenega priznanja mogoče kaže na odmev vaših umetniških prizadevanj na cerkvenem področju, ki ste jih do zdaj izdelali na papirju, platnu, zidovih, vitrajih. In lepo je, ne, če ljudje to prepoznajo. To je seveda lepo, ampak osebno sem, glede na darove, ki sem jih prejel, čutil tudi nek dolg. In tako že pred, recimo, 40 in več leti, kakor danes, ob vsakem delu čutim nek dolg. Ne? Kakor čutim ob vsakem delu, da nisem virtuoz. Da se moram enako kot nekoč, tudi sedaj, pri slehernem delu potruditi in moram reči izkusiti neko ponižnost do dela. Pa tudi potem, če je to delo, zlasti če je javno, pa vsako, ki gre izpod rok, čutiti eno odgovornost. Ne? Čutim eno odgovornost do tega dela, do tega, kar podoba govori, pa tudi eno odgovornost do ljudi, ki mi je to delo namenjeno. To se mi zdi tako kot ena spremljevalka mojega dela. To me spremlja. Oddaja Naš gost je portretna oddaja, zato seveda se sprehodimo čez vaše življenje. Pa greva morda kar tja proti začetkom. Bi lahko rekli, da vam je bila umetnost položena v zibko ali ne? Namreč vaš oče Kancijan je bil kmet, kot sem prebral, ne? Mati Frančiška Zorc pa je bila gospodinja, ne? Tako je, ja. Jaz sem rodil nedaleč od tu, v Klečah, takrat še doma, dvojček, kot dvojček in v družini nas je bilo 9 otrok. 3 izmed njih so bili rojeni še v času druge vojne, potem smo pa ostali sledili. Jaz sem bil rojen 1950. Mene je močno zaznamovala ta rana mladost, v dobrem pomenu besede. Bili smo močno povezani s starši moje mame, ona dva, Jože in Ana, sta po vojni ostala sama. Mama se je poročila, prišla v Kleče, tako rekoč leto pred vojno, medtem ko so 3 sestre, njene, pa njen brat, v začetku maja 1945 odšli. 3 sestre so po teh bivanjih v avstrijskih taboriščih začenši v Vetrinju, kasneje odšle v Kanado in ostale tam, se poročile, imele družine. Medtem ko je bil brat vrnen, taborišče Tiharje.
zaenkrat ni sledi nobene. Veseli to, da je bil v Teharjah in nedolgo nazaj sem slišal, da je bil dne 21. junija še živ, še med živim. Medtem, ko se je potem reklo za 23. juni, da je bilo zaključeno to, kar se je dogajalo na Teharjah in v nadaljevanju jih ne vemo kje, hudi jami, v rovih in tako naprej. No in omenil sem stare starše, pa mamo, ne. Ob teh žrtvah se mi zdi, da smo nekako dolžni v vseh žrtvah, med vojno in po vojni. Nekako čutiti tudi z ljudmi, ki so ostali za temi, ki so izgubili življenje. Številni so ostali sami, številna dekleta so ostale brez ženinov. Domačije so izgubile naslednika. No in nekaj takega je bilo tudi v moji družini. Spominjam se še, ko je najstarejši sin Jože sedel na kolo, končal osnovno šolo, sedel na kolo in šel k starima staršema. In potem postal prevzemnik domačije. No in pri teh starih starših me je nekako zaznamovalo njuno življenje. V tem smislu, da me kar je bilo, če se spomnim, vse me spremlja. Tudi danes, ne. Tudi letos, ne. Tudi često v delu, ne. Često v svojem mojem slikarskem delu njuna molitev, njeno zaupanje, njuna tišina, njuno razumevanje skrivnosti, ki sta jo močno čutila. Je bila tam umetnost doma? Ne vem. Do neke mere gotovo. In tudi v tem, kot sem že enkrat omenil, da je bilo po stenah veliko podob. Seveda ne, tako kot se danes nekako tretira, da ne bi bilo vse, ne vem, kako umetniške, ne vem, koliko vredne, ampak predstavljale so Božje in Marino srce, predstavljale so svetega Jožefa, predstavljale sveto družino, še kakšnega drugega svetnika, pomemben je bil Bog Kokot, pod katerim smo se ob vsakem obedu zbrali, molili. No, to okolje, ne, pogovor z njima, ne, pogovor z njima, ki je ostal, ne, zavedno. To me je veliko precej zaznamovalo. In potem tudi doma. No, to sem hotel reči, ne. Vaša družina je bila trdna kmečka družina z takratnega obrobja Ljubljane. Za kmečke družine na tem področju pa ne bi moglo reči, da je bilo po vojni zelo lahko. Vse je bilo pravzaprav proti. Ne? Bili so kmetje, Ljubljana se je širila, tam se je propagiralo delavstvo, bilo je veliko otrok, bile so obvezne oddaje in tako naprej. Ja, to smo otroci nekako opazili. S tem smo živeli, ne vem, ali smo to sprejeli ali ne. To je bil del tega življenja, vedeli za davke, ne. Potem na drugi strani pa napor očeta in mame, pa vseh v družini, ne. Vseh v družini, ki smo, potem ko smo shodili, pristopili že k delu. K lažjemu delu, najmlajši. Večji k težjemu, ne. In vem, da so bili visoki davki, da so bile obvezne oddaje, potem, da je obstajala vedno grožnja rubeža in podobnih stvari. Potem pa na drugi strani, kar pa je morda še bolj boleče, ne, bilo to, da je bil ta stan, kmečki stan, močno zapostavljen. Ta stan je bil zapostavljen že tudi pred vojno. V nekaterih krogih,
Po vojni pa večkrat se spomnim, da je ta rekel, sklicali so sestanek za kmeta, ne? Za gospodarje. Pa so recimo rekli, kmeta ne potrebujemo. Malo privijemo litostroj, pa je kruha za vso Ljubljano dosti. Kmeta ne rabimo. Psovka, potem ko sem šel v šolo, je bila pogosta. Kmet, kmetavzar in videlo se je na koga leti. Otroci s kmeti smo imeli drugačne zdravstvene izkaznice, kot vsi ostali. Kartonček, zelen kartonček, ne. Tudi s tem smo bili na nek način zaznamovani, ko smo šli v sobo zdravniku, k rednim šolskim zdravniškim pregledom in tako naprej. Rekel sem prej, da je bila psovka, kmet, kmetavzar. Sam sem jo tudi šli še v šoli dostikrat. Se pa spominjam, enkrat, ko smo na vozu peljali, se z vozom peljali domov z Barja, tam smo kosili krmo za konje. Ta krma je namreč nekoliko kisla, pa ni za govedino, jo ne sprejema. In bilo je nekako proti večeru, mesto pa je bilo takrat še odprto za vprežna vozila, če tako rečem, da se je dalo s konji peljati skozi mesto. In tam na nekem ovinku se zasliši glas, dol, mi smo bili na vozu, kmetavzar. Ja, ta lepo odgovor nazaj. Kdaj te že ne bi bilo, če kmetavza, če mene ne bi bilo. Če mene, mojega dela, če našega dela, kmečkega dela ne bi bilo. Mirno je reagiral na psovko. No, ampak to gradi v človeku tudi ponos. Ponos, da je človek ne glede na poklic, ne glede na stan, ne glede na okoliščine, vreden spoštovanja in vreden dostojanstva. Še nekaj moramo omeniti, kar se vaše družine tiče. Poleg tega, da je bila trdna kmečka družina, je bila tudi povezana s cerkvijo ves čas. Ja, ves čas smo bili povezani, kot je bilo v večini vse vaško okolje. Ne čisto vse, ne čisto vsi, ne povsem vsi, ampak večina nas je hodila vsako nedeljo k sveti maši. Na Ježico. Na Ježico in povezovali so nas prazniki, veselili smo se praznikov, ki so se vrstili skozi celo leto. No in smo bili tudi povezani z župnikom. Učili so nas, da ga spoštujemo. Ata je gospoda Janeza Puclja, tedanjega župnika, v mojih otroških letih večkrat peljal za pravljučkom, recimo, ko je bil pogrebni sprevod, ali ko je prišel gospod k nam v našo hišo blagosloviti velikonočna jedila. Namreč pri nas doma so se tja do leta 80, tja do 85. leta ljudje zbrali na veliko soboto, prinesli blagoslovi velikonočna jedila. Ata je šel po gospoda župnika s konjem na Ježico, za pravljučkom ga pripeljal in opravil blagoslov, še malo posedel, se z ljudmi pogovoril. No, bili smo nekako tako povezani. To je eden od primerov.
Spremljate oddajo Naš gost, z nami je akademski slikar Lojze Čemažar, dobitnik odličja svetih Cirila in Metoda Slovenske škofovske konference. Seveda pa smo v prvem delu govorili nekako najbolj o družini, o teh najbolj nežnih spominih na tista 50-ta leta v Klečah pri Ljubljani. Oče in mati sta bila tako usmerjena, da sta svoje otroke želela izobraziti in tako so seveda tudi vas poslali v šolo. Vi ste se pa odločili, da boste šli na aranžersko šolo. Ja, to se je odprla takrat ta šola leta 1965. O tem smo zvedeli preko sorodstva moje mame. Sam sem bil že nagnen nekoliko k temu daru. Sem nekako slutil, da sem preko daru nekako poklican nanj odgovoriti. No in to se je pokazalo kot ena možnost. Takrat je bilo seveda možnosti šolanja manj kakor danes. Pa vendarle, hvala Bogu, bil sem po končanem sprejemnem izpitu sprejet in sem vesel, da sem mogel obiskovati to šolo, ki je imela precej podoben program kot šola za oblikovanje. In še sedaj občutim, da sem dobil tam neka znanja, ki so bila morda v kakšnem pogledu celo temeljitejše zastavljena, kakor potem na akademiji. Recimo, omenim predmet pisava. Na akademiji smo imeli tudi eno leto predmet pisava. Na aranžerski šoli pa to se mi zdi vsaj 3 leta. Vsaj 3 leta na podlagi zgodovinskega razvoja naše pisave. Pisave, ki jo uporabljamo preko zgodovinskih slogov, da dobro spoznali vse zakonitosti, tako v proporcijah, tako v geometriji, tako imenovane rimske kapitale, ki je še danes temelj vsem pisavam, ki jih uporabljamo, vsem stilom, slogom. Recimo, danes si rečem, ne, koliko razumevanja antičnih, če tako rečem, likovnih zakonitosti tiči v tej pisavi in da to bolj kakor na pisanje samo, na obliko pisanja teh pisav, to vpliva tudi na vse zadnje, na čist konkretne odločitve, ki jih imam pred svojim slikovnim poljem, pred papirjem, steno, platnom. No, to je eden od vidikov. Potem je bilo tudi tam plastično oblikovanje, se pravi kiparsko. In še ena pomembna stvar, ki me spremlja vse skozi pri mojem likovnem delu, to je, če se tako izrazim, abstrahiranje. Abstrahiranje, tukaj le ne mislim specifično na abstraktno umetnost, ampak abstrahiranje, odzemanje nebistvenega stran od bistvenega, se pravi, da izpostavim bistveno, pa naj bo to lik ali pa misel. Da bistveno izpostavim, moram nebistveno oduzeti. To spremlja tudi nek postopek enes, če tako rečem, tudi stilizacije, ki me tudi zmeraj pri delu nagovarja. Profesor, akademski slikar Izidor Urbančič nas je to stalno opozarjal pri tem likovnem delu na tej šoli. Tako da lahko rečem, vsak srednješolec, ne glede na kateri šoli, katero šolo obiskuje, prej ali slej začuti, koliko je v teh letih prejel. Potem šolanje na akademiji je samo nadaljevanje tega in ta dota iz te mladosti je neprecenljiva.
Ja, potem je prišla res akademija, ne, diplomirali ste leta 1976 pri profesorjih Milanu Butini in pa Andreju Jemcu. Zanimivo, oba imata letos obletnice, ne, oziroma Milan Butina mislim, da lansko leto, stoletnica rojstva, ne, Andrej Jemec pa 90-letnica letos, ne, in potem ste pri slednjem končali še po diplomski študij na specialki za slikarstvo. Mogoče kakšen spomin na akademijo, si predstavljam, da ob takih profesorjih, ki so tudi danes nekak steber slovenske moderne umetnosti, človek nekaj dobi, kar nosi potem sabo zavedno. Ja, moram reči, da sem vesel, da sem se preko študija srečal študent s številnimi profesori na akademiji. Tako na eni strani s profesori teh teoretičnih predmetov, Milan Butina, recimo, pa tudi Franc Pediček, ne? Pri psihologiji, pri mladinski psihologiji, pri pedagogiki, Klaudij Zornik, pri metodiki likovnega pouka. Ne? To so bili izredni ljudje, ne? Z velikim kapitalom znanja. Potem pa seveda temi, ki so nas uvajali v ta slikarski poklic, Bogdan Borčič v prvem letu pri risanju, zelo zahteven je bil, res je bil zahteven. Njegove grafike kažejo na njegovo zahtevnost do sebe, analize raznih školk in tako naprej, če samo to omenim. No, potem Zoran Didak, ki nas je uvedel v slikarsko obravnavo človeškega telesa na slikovnem polju. Kako umeti to početje? Pa zakaj? Zakaj nekaj slikati, kar vse lahko fotografiram? Zakaj nekaj spravljati na platna in na stene, tako kot že v Egiptu, pa potem v Grči in tako naprej skozi vso zgodovino, pa zdaj v modernem času? Zakaj to početje? Zakaj ta napor? Zakaj ta napor? Recimo Didak je rekel, ja, to delo je naporno. Nič manj kot v rudniku. Nič manj. No, potem Janez Bernik. Nanj imam lepe spomine, takrat, ko sem diplomiral, je bil v komisiji tudi on. Ne? Eno leto sem pa intenzivno pri njem študiral, tudi prvo leto tako rekoč slikarstva, ko smo pol leta slikali samo s črno in belo barvo, pa vsemi tistimi sivimi toni vmes. Bil je tudi zahteven. Dal je vedeti, da ni dobro še. Da se je treba še pomatrati. Spominjam se, ki enkrat takole pri korekturah meni stopil. Veste kaj, verjeti morate. To, kar počneš. No, jaz sem se z njim srečal pri nekem delu, potem kasneje, ko se je izbirala barve za notranjščino in zunanjščino cerkve, ko je spomeniško varstvo v Kranju že nekako sprejelo barvno skalo, ki sem jo predlagal, me povabil, pa mi rekel, bova še malo premislila. In v njegovem ateljeju tam na Gorenjskem, ne, je mene pustil samega. Celo dopoldne. Dal mi je na razpolago veliko papirja, prav barvna študija se dela tako, da se naredi najmanj kvadraten meter po barvo in se da na steno. Ne na koščku. To je treba dati na steno pa videti kako. Ampak tisto, kar me je močno presenetilo. Ko sem končal delo, sem odšel, njega ni bilo, je bil najbrž na akademiji tisto dopoldne in na podboju vrat preberem v njegovi tako pisavi, ne laži. Ne laži. Ne. To je sam sebi napisal. Si predstavlja človek, da slikaš ves dan, pa drug dan, ali pa en teden neko stvar, pa greš ven iz te svoje delavnice, pa vidiš opozorilo, ne laži. Kaj sem lagal? A sem lagal
ko sem se tukaj le matral, ko sem s to sliko delal. Nekaj mora že biti res, da bo treba še preveriti. Pretrese, ne? Taka ja, stvar pretrese. Te pretrese. No, in potem tudi Andrej Jemec, ne, ki nas je pa bolj uvajal v širino razumevanja tega slikarskega prostora. Ne. Tega, kar mi postavimo na slikovno polje. Ne. In usporedno Milan Butina, ko je rekel, da ta prostor slika slikovno polje, je miselni prostor, je duhovni prostor. Se pravi, je prostor našega duha. Tudi, recimo, jabolko, steklenica, človek, ki ga slikam, je motiv, ki mora imeti na slikovnem polju neko misel. Ne gre za posnetek, ampak odzeti iz narave to, kar nam nudi kot misel. Kar nam nudi nekaj, kar, ne bom rekel, obogati mojega ali pa gledalčevega duha, ampak sproži proces razmišljanja, nekega duhovnega razglabljanja. Vse to je v tišini. Ne? Sej, mi slikari imamo pravzaprav, hvala Bogu, saj v tistih trenutkih en delček miru in v tihoti te stvari motrimo in tihoti jih prinašamo, ampak učink gre pa spet v tihoto. Kdaj tudi k tihoti z veliko. Spremljate oddajo Naš gost, z nami je akademski slikar Lojze Čemažar, dobitnik odličja svetih Cirila in Metoda Slovenske škofovske konference. Zdaj sva končala pri akademiji, ampak nisva še čisto opravila s tem časom. Namreč zanima me, glede na to, da so bili to časi modernizma, abstrakcije, vaš izraz pa se pravzaprav vaš čas dotika predmetnega. Kaj vas je takrat zanimalo, oziroma kako ste te stvari združevali skupaj? Ja, osebno nisem imel nikoli težav ali slikati predmet ali preiti na področje abstraktnega slikarstva. To mi ni nikoli predstavljalo težave. Če rečem tako bolj, s pogleda danes, abstraktno slikarstvo bogati tudi to slikarstvo, ki še spregovori preko motiva, predmeta, figure ali pa neke ideje, misli. In obratno, vsi zakoni narave, kateremu slikar se kakor sledi, pa te motive motri, pa te proporce motri, vse to, kar nam je dano kot viden svet ali pa kar nam je dano kot en duhovno zaznaven svet, duhovni svet, ki ga moremo ali kolikor ga smemo zaznavati, vse to ima vpliv tudi na abstraktno slikarstvo. Jaz si ne predstavljam, recimo, začetnika tega abstraktnega slikarstva Staneta Kreharja brez misli na vse to. Če ne bi znal, recimo, brati
podobe zid ustreljenih. Če ne bi znal brati podobe, o čem razmišljaš Antigona. Na eni strani. Ali pa starejše slike. Recimo Romarije. In tako naprej. Se pravi, jaz te dileme nisem imel nikoli v svojem srcu, ali abstraktno, ali figuralno, predmetno slikarstvo. Kot pa sem že v začetku rekel, ne. Zame je bila pomembno abstrahiranje. Poudar tisto, kar mislim, da je treba povedati. Spominjam se, šel bom nazaj v srednjo šolo. Profesor Adolf Klopčič mi je enkrat rekel. Za delo, ki ga opravljam, se pravi na tem likovnem področju, Lojze, če hočeš vse povedati, ne boš nič povedal. Ja, pa me to spomni, ko korigiram svoje delo. Ne? Ja, nekaj bo treba odstraniti, da se bo ta črta videla. Ne mora biti na dveh mestih dve črti. Ena, ki govori o drugem predmetu, in ena, ki govori o tem predmetu. Ampak te dve črti, za eno se moraš odločiti. Spomni se drugega tega primera, ne? Ko gre za bolj temeljne stvari, ali abstraktno, ali predmetno. Enkrat sem bil sam na predavanju pri Klaudiju Zorniku. Ob 7 zjutraj, ob 9 se je začelo ateljejsko delo. Prepričan sem bil, da mi bo rekel, pejte v atelje, gotovo imate tam kaj dela. Predavanje ne more biti. Za enega. Ne? Za enega. Ne. Ampak imel je ne karikiram, katehizo zame. Rekl je, veste, morali se boste odločiti, ali za duha, ali za materijo. Morali se boste odločiti. In te odločitve so spremljevalka našega dela. Ja, in zdaj smo pri tem duhu z veliko začetnico, ne, namreč velik del vašega slikarskega opusa zauzema prav sakralna motivika, pri čemer je seveda osrednji poudarek na figuraliki in pa na tradicionalni krščanski ikonografiji. Posebno mesto zauzemata svetljoba in pa z njo povezana simbolika. To je ta kateheza, ne, ja. O kateri ste govorili. To jaz spet bom rekel, ne, do tega motivnega, ali pa če tako rečem, upodabljanja verskih, sakralnih vsebin, čutim nek dolg, ne. Ker s tem z darom vere sem bil obdarovan. Ta dar je v svetu vsakem trenutku neprecenljiv. V vsakem času. In dar, ki ga ta svet potrebuje, ne rečem v kolikšni meri, če bo en sam veren ustal v vasi, bo to še zmeri dar. Za vse. Tako da sem te verske vsebine v podobe začel spravljati ne preko naročil, ne preko dela v cerkvenem prostoru, v cerkvah, kapelah, ampak v svojem osebnem delu. To sem začel nekoliko nakazovati že na akademiji, ko smo prestopali bolj v osebno delo že proti koncu, še bolj pa potem takoj po končanem študiju. No, in pa to, da je ta vsebina ali pa vsebine naše vere so povezane z našo zgodovino, močno povezane z našo zgodovino, in z mojo osebno zgodovino, z mojim osebnim življenjem tukaj in danes. No, tako so nastale razne podobe, tudi kakšna pieta, kakšno križanje in tako naprej. Najdemo jih po številnih znamenjih po Sloveniji, v cerkvah, tudi izven meja, med drugim tudi v sveti deželi. Ja, povabljen sem kdaj tudi preko meja, da sem ustvarjal recimo jazbine v župniji
Števarjan, to je malo preko meje, pa morda še kje. In to so, tam gre za slike, recimo po naročilu. Spominjam se takrat začetkov 90-ih let na Jazbinah, imeli so neko podobo na papirju, reprodukcijo Brezijanske Marije. Zelo skromno je bilo v tisti cerkvi videti vse. Mimo grede, na Jazbinah so zgradili cerkev za Slovence. Gradna te cerkve izhaja iz dejstva teh določitev meja po drugi svetovni vojni. No in to cerkev so dobili Slovenci tam. To je novejša cerkev podružnica v Goriških Brdih na italijanski strani. No, cerkev v glavnem prazna, kar se tiče podob, razen omenjene reprodukcije Brezijanske Marije Pomagaj. Pa sem se odločil takrat naslikati pod preko isto nalogo, podobo Marije. Marije Pomagaj. Ampak v freski dan ne bil večji prostor in Marija Pomagaj, ali pa Marija Pomočnica, Marija, kakorkoli jo imenujemo v svoji bližini. Mati, ne? Mati sem jo predstavil v tistem temeljnem motivu Kane Galilejske. Tam je Marija omenjena kot tista, ki pomaga. Ki in vidi stisko, ne, in odreagira. Ja, in je nekako v središču te gostije tam naslikana. No, kasneje sem v tej cerkvi naslikal tudi vse skrivnosti danes 4 delov rožnega venca. Malo ljudi je tam še, vse manj Slovencev, ampak dobro, takole je. Ja, omenjena je bila tudi podoba v Sveti deželi, tudi spet Marija Pomagaj, ne, tukaj so me pa povabili, da bi napravil vitraj, ki ga je uresničil sin Lojze. Gre pa za precej veliko podobo, če primerjam original Lajerjevo podobo na Brezijah po velikosti, ne, in tam mislim, da okrog 80 cm in pa tem delom, ki je bilo izvedeno Nazaretu, ne, ali pa za Nazaret izvedeno je bilo tukaj. Mi smo ga tam samo potem lansko leto v mesecu januarju namestili. Ja, če greva mogoče še malce na začetek, bolj ravno v tistem času nekje, ko ste vi študirali, ne, je Stane Kregar izdeloval mozaike, ne, v vaši cerkvi na Ježici, ne. Ja. In zanimivo je, ne, da ste potem tisti manjkajoči del, manjkajočo steno, ki pa ni bila izvedena, ne, pa nekako izvedli vi. Se mi je zdelo zelo zanimivo, ko je treba nekako 2 avtorja skupaj postaviti, da se dopolnjujeta, ne, in ne izključujeta. Ja, tudi to me je presenetilo, da sem vstopil v to delo. Staneta Kregarja sem parkrat videl, sem ga takole videl. Tudi takrat, ko so blagoslovili ta mozaik v naši župnijski cerkvi, ki je v polkupoli nad apsido, izjemno, izjemno delo, izjemno likovno delo. In ostaja mi v spominu človek z nekoliko sklonjeno glavo, ko so odhajali od oltarja, s prevodu za kristijo in sem opazil Staneta Kregarja, kako preprost človek. Kako vreden je spomin na to. Ta preprostost, ki je žarela skozi veličino njegovega dela. Osebna preprostost. Zdaj, takrat se ni dosti razlagalo slik. Se ne veliko govorilo o njih. Pa tudi ne o ustvarjalcih toliko. In to, kar sem zdaj ravno kar naštel, je dosti krat danes na poto. Lahko celo škodi. Kako bi jaz rekel za to, da sem takrat pristopil
tedanji župnik dr. Dušan Rueh mi je povabil, rekel, čaka še stena, za katero je bilo načrtovana predstavitev Marijinega življenja. Umetnostni gradbeni svet na Ljubljanski škofiji je mojo zasnovo, osnutek sprejel, na poti sem to delal. Danes, ko gledam nazaj, si moram reči, a nisem bil malo premlad. A nisem bil za to delo takrat malo premlad. Ne vem, Bog bo sodil. Sem pa to delo opravil nekako po okoliščinah, ki so mi drage, ki mi je drag, a ne ta način, pa zanimivo na kolenih sem ga izvedel. V ena proti ena. Delal sem ga v zimi 1981 v prvih mesecih v samostanju Pleterje na tleh, kjer je stena visoka okrog 4 metre. Ni šlo drugače, na papirju sem delal in barval in slikal tako naprej. Potem drugo, kar je, danes bi mogoče formalno malo drugače pristop. V vsebinskem pomenu pa sem hvaležen, da mi je bilo tam veliko da. Razumeti. Marijina mladost, potem oznanenje, rojstvo Jezusovo, sveta družina, ne? In potem Marija pod križem, ne? In čisto na koncu še en evharističen motiv, ki se nekako neposredno povezuje v kotu, ne, tam delom Staneta Kregarja. Tam sem verjetno v barnem po pomenu podajanja teh, rekel, obravnavanja ploskev nekako skušal se približati na en tak občuten način na delo, ki je za moje gledanje neprecenljivo v primeru z mojim delom. Ampak tam, recimo, je motiv Marija pod križem. Ta pa me spremlja. Ta pa me spremlja vse do zadnjega. Tudi do enega dela, ki je bilo zdaj končano. Ja, tako, ne, vedno bolj z enim strahospoštovanjem gledam ta odnos med izjemnim opusom Staneta Kregarja in mojim majhnim prispevkom v neposredni bližini. Spremljate oddajo Naš gost, pripravili smo jo pred nedeljo Jezusa dobrega pastirja z akademskim slikarjem Lojzetom Čemažarjem in rad bi, da v tem zadnjem delu najnega pogovora poveva tudi o tem nekaj besed. Namreč že v pogovoru o slikarstvu smo začutili, kako so za vas pomembne duhovne teme. Te živijo tudi v vaši družini. Ne nazadnje je vaš najmlajši sin duhovnik. Ja, ni vse v naših rokah. Ni vse. Daru vere, se pravi, ne tajim, se ga zavedam in daru vere v družini ravno tako. Se zavedam, ga ne tajimo. To, da je
duhovni poklic tudi v naši družini je dar. Skupaj s tem, za katerega pa je treba moliti. Ženo Marinko sva vedno želela, da bi najnih 6 otrok izbralo pot, ki jim je namenjena, ki je zanje dobra. In da to pot, kakršna že bo, izberejo svobodno in sami. Del okoliščin sva pa tudi mi dva. S svojim življenjem, ne, smo pa imeli nekako, ne bi rekel napisano, nobene preambule ni v družini, ki bi rekla, ja, za duhovne poklice treba tudi moliti, ne. Ampak to je bilo nekako samo po sebi umevno. Temeljne stvari se pravzaprav zgodijo v dušah posameznikov v družini. Vsak ima neko svoje čutenje. In tudi neko svoje čutenje do duhovnih poklicov. In to čutenje smo tudi od nekoga podedovali. Se je bila ta, bi rekel, ta prošnja, ta morda tudi želja, da bi kdo sprejel z odprtim srcem Božji klic, zaznal dotik dobrega pastirja. Ampak svojo voljo tega človek ne more. Smo, kot sem rekel, med drugim molili tudi za duhovne poklice v družini. Smo se radi odzvali v bilu cerkve, ko se je molilo za duhovne poklice. Tako v župniji, recimo vsak prvi četrtek v mesecu pri češčenju pred najsvetejšim, ko se je posebej molilo za duhovne poklice. Šli na te shode vsako leto, na molitvene dneve za duhovne poklice, na Brezje. Enkrat je bil naneslo tako, da smo šli ženo na Sveto Goro, tudi tam je istega dne, tam blizu praznika Marinega rojstva, 8. septembra se to dogaja. No, z enim zaupanjem, da Bog bo dal našemu narodu posredovalcev njegovih zakramentov in milosti in da je to samo del tega, kar razumemo pod besedo iz Svetega pisma, jaz sem kruh življenja. Bog da, ampak za ta dar je treba moliti. Mi danes vidimo, da je treba za ljudi, če tudi so sprejeli klic, če tudi so z vsem srcem vstopili na delo pri njegovi Božji žetvi ali pa v Božjem vinogradu, da je treba veliko moliti. Namreč so v tem svetu in vsak duhovni poklic, v redovništvu ali pa v duhovništvu, v ženskih redovih, v moških redovih, med škofijskimi duhovniki, za škofijske duhovnike, za vse velja, da je treba veliko moliti. Torej ne samo moliti za duhovne poklice, ampak tudi za njihovo stanovitnost. Tako je. Tukaj ni potrebno veliko besed, ne? Za duhovne poklice, kolikor jih je že, pa kakršnikoli že so, pa kakorkoli že živijo v svojem poklicu, moramo prepoznati svojo odgovornost za nje. To vidimo tudi potem, ne, da delujete tudi aktivno recimo nekaterih gibanjih, gibanje za življenje bom omenil, ne? Ja, v gibanju za življenje sem se pridružil na povabilo, prvo povabilo, ki je pravzaprav prišlo od nadškofa doktorja Alojzija Šuštarja, ki je želel, da se to gibanje v Sloveniji nekako ustanovi in da bi to gibanje opravljalo vlogo, kar to pomeni, kar življenje pomeni, začenši z življenjem, z besedo življenja, z veliko. In potem vse drugo, kar to življenje, kar Bog daje,
kot življenje, da se za to življenje v narodu začnemo zavestneje zauzemati. Ja, in ob tem se spominjam nekega zbornika, ki ga je pripravil gospod Jože Strgar, ki je imel naslov, knjiga, naslov Bomo preživeli, vprašaj. Se pravi, tam že v 80-ih letih se je čutilo, ko je bilo rojstev pri nas še bistveno več kot danes, se je začutila kriza. Kriza za naš narod, ne? Kriza upadanja rojstev. In tam je imel, v tem zborniku je imel gospod nadškof Alojzij Šuštar tudi svoj prispevek. Spominjam se njegove besede iz tega besedila, njegovega besedila. Pravi, ta zbornik se ne bi smel tako imenovati. Bomo preživeli in vprašaj. Ampak bomo preživeli in klicaj. In rekel, v tem duhu gledam tudi na sedanji čas, ko moramo biti pravzaprav vsi, ki smo kristjani in vsi, ki smo zavestni pripadniki tega naroda, slovenskega naroda, bi se morali nekako oprijeti teh besed. Bomo preživeli. Tega klicaja, ne? Ja, tega klicaja. Bomo. Bomo preživeli. Ampak seveda z enim sprejetjem zahtev, ki niso od nas, ampak od zgoraj. Gospod Lojze Čemažar, začela sva z odličjem svetih Cirila in Metoda, pa predlagam, da s tem odličjem tudi končava. V temeljitvi piše, da svojim delom kažete predanost slovenskemu narodu in pa krajevni cerkvi. Kaj v vaši umetnosti bi lahko poimenovali slovensko in kaj vam za konec seveda ta narodni vidik pomeni? Vsekakor ne nacionalizem. Ampak najprej pogled na narod, ki ga ima Bog rad. Na narod, ki mu Bog vedno znova daje svojih milosti po ljudeh. Tako sem tudi recimo pristopil k malo večjemu, zahtevnejšemu delu, ko sem poslikal stene zunanje kapele na Marijini cerkvi na Kurešku. No, skozi tisto delo bi mogoče mogel odgovoriti na to zadnje vprašanje. Ob Jezusu in Mariji smo postali narod. Ob njima smo se oblikovali, ob njima smo rasli, ob njima nam je nebo dalo ljudi, ki so nas pripeljali k temu, da smo res narod, svojo duhovno, kulturno in versko omiko. In takrat v 20-ih letih, ko sem to delo začel načrtovati, sem malo več bral, premišljeval in uvidel, koliko ljudi, koliko svetih oseb je v tem narodu že bilo med nami, pa zanje ne vemo. Pa sem jih skušal takrat naslikati, seveda ne na lastno. Vse v pogovoru z odgovornimi za to svetišče, z gospodom Antonom Koširjem, ki je bil rektor svetišča, ki je bil takrat tudi župnik na Igu in bil nekako odgovoren in zaslužen, da je ta cerkev bila obnovljena, porušena. No, potem pa tudi med drugim tudi z gospodom kasnejšim beograjskim nadškofom, takrat pa inšpektorjem Salezijanske družbe Stanislavom Hočevarjem. Takrat sem recimo za Božjo služabnico
Magdaleno Gorlik. Bil zato, da se jo naslika, se posvetoval, pa dobil pozitiven odgovor. Pa še za druge, ne? Za slovenske učence, Erliha, potem Lojzeta Grozdeta, za darove, ki jih pomenijo, recimo, danes ti božji služabniki, pa so nekateri že tudi blaženi drinske mučenke, Anton Volk, tudi Gregorij Rožman. Ja, tudi Gregorij Rožman. No, veliko je teh imen, ne? Takrat so bili nekateri prvič upodobljeni tudi na pobudo koga drugega, recimo gospod, ki je duhovnik, ki je tam večkrat prihajal maševati, Jože Razinger, me je spomnil na Cvetano Priol. Začel sem se zanimati tudi za njeno življenje in jo takrat upodobil. Nekaj teh svetniških kandidatov je bilo takrat prvič upodobljenih ob drugih evangeljskih prizorih. In vsi evangeljski prizori, temeljni evangeljski prizori, imajo povezanost z zgodovino našega naroda. Imajo, ne? Posod se najdem. Tudi, recimo, v judeževem izdajstvu. Če vzamem en detalj iz vrta Geceman. Posod, kjer je Kristus, je navzoč narod. Hvala lepa, gospod Lojze Čemažar, za vaše besede. Tudi duhovno bogate so bile take, da so nas navedle k razmišljanju, tako o nas, kot seveda o umetnosti. Tudi o vašem slikarskem delovanju, za katerega smo vam hvaležni in za katerega so vam slovenski škofje tudi podelili odličje svetih Cirila in Metoda. Hvala lepa za ta pogovor na Radiu Ognjišče, želim veliko ustvarjalnega nemira še naprej, da bi seveda Čopič še naprej uspešno pel na taki ali drugačni podlagi. Hvala lepa. Ja, hvala vam tudi gospod Jože in kolega za ta najin pogovor, klepet, za najin sprehod skozi vsebine, ki naju tudi povezujejo. Srečno. Enako. Naš gost.